Živjo, jaz sem Gaja. Stara sem 11 in trenutno imam en kup problemov. Gaja je mlada in navihana junakinja po vzoru Toma Sawyerja in Pike Nogavičke, ki se zaveda, da je reševanje težav preveč pomembno, da bi ga prepustili odraslim. Ko se njena mama pridruži zdravnikom brez meja in je skrb za družino na očetovih neveščih plečih, se Gaja potrudi, da vsi ostanejo živi in zdravi, tudi ko se njena najstniška starejša sestra zaplete s spletnimi zlikovci. Matic! Film je v prvi vrsti zabaven in napet, natančno ustvarjen, da pritegne osnovnošolce in mlade najstnike, ki jih bo prepričal Gaj neposredni nastop s pristnimi dialogi in uporabo pestre palete medijev, od plošč do telefonov in družabnih omrežij, medtem, ko bodo humorne pustolovščine povsem navdušile. Kinodvor film priporoča otrokom, starim 8 let in več. V glavni vlogi Gaje se odlično odreže Tara Milharčič, prav tako preostali del mlade ekipe, za kar gre zahvala tudi odličnosti odraslih igralcev Sebastiana Kavace, Ajde Smrekar in Jane Zupančič. Pristnost družinskih odnosov, najstniškega nerganja in sesterskih razprti gre torej pripisati tako dobremu scenariju, kot tudi igralski ekipi, ki je ustvarila potrebno dinamiko. Starši vejo, da ste tukaj? Ja. Poleg resnih tem, kot sta ločitev in spletno nasilje, pa Gajenemu svetu seveda ne manjka humorja. Od otroških šal, družinskih zabav, pa do najbolj smešnega lika v filmu višjega inšpektorja Haceta, ki ga upodobi Lotos Vincent Šparovec. Ful si cool. Dej pošle še kakšno slikco. Po mojem bova ful hudi frenici. A veš, da je zares na drugi strani? Reč ne. Blokiri in povej. Film odlikuje tudi močno, a niti najmanj prisiljeno sporočilo o pomembnosti varne uporabe spleta med mladimi ter nevarnostmi, ki tam pretijo. Ta zgodba se tudi odlično povezuje s širšo kampanjo Odklikni. Priporočamo obisk odklikni.si za več informacij. Še dobro, da vem, kako bom vse to rešila.